Zapremo oči. Z globokimi vdihi in izdihi začnemo sproščati naše telo. Ponavljamo globoke vdihe in izdihe. In sedaj začutimo, kako se sprosti naša glava. Nato se sprosti tudi vrat. Sprostijo se rame in roke. Sprosti se hrbet. Prsni koš. Sprosti se trebuh, ko ponavljamo globoke vdihe in izdihe. Sprostijo se tudi naše noge. In ko ponavljamo vdihe in izdihe, ugotovimo, da smo popolnoma mirni in popolnoma sproščeni. In ta trenutek postajamo tako lahkotni, da nas začne v spirali počasi nesti proti magičnim oblakom neba. Ustavili se boste šele med oblaki, kjer se boste počutili varne in popolnoma zaščitene. In ko smo pripravljeni, tukaj med nebeškimi oblaki, pokličemo k sebi mogočnega nadangela Mihaela. Ravno nadangel Mihael je angel, ki nas svojo ljubeznijo vodi po poti življenjskega poslanstva. Mihaela boste zaznali kot ljubečo, a hkrati močno energijo. Povežite se s tem čarobnim bitjem. Mihaelu poveste, da iščete pot vaše duše. Pravzaprav se je morate samo spomniti, kaj ne? Nadangela Mihaela zato prosite za usmeritve na tej vaši poti. Nadangela Mihaela prosite za razkritje vašega življenjskega poslanstva. Na teh oblakih zaprete oči in Mihael vam pokaže vašo življenjsko pot, ki nosi za vašo dušo največ izpopolnitve. Kaj vidite? Po kakšni izkušnji in namene je prišla vaša duša na čudoviti planet Zemlja?
Katere naloge boste izvrševali in kakšne situacije izvajali, da bo vaša duša povsem izpopolnjena in že sedaj lahko začutite, kakšna je ljubezen, ko se odkrije življenjsko poslanstvo. Opazujte sebe, kako življenjsko poslanstvo uspešno izvršujete. In vaše telo se napolni s popolno, popolno srečo. Sedaj pa vprašajte nad angela Mihaela, katere spremembe morate uvesti v svoje življenje, da boste hodili po poteh duše in po poteh pravega zadovoljstva. Mihael vam bo odgovoril v obliki misli, vizije ali nežnega šepetanja. Prepustite se angelskemu vodstvu in sprejmite napotke, kar pogumno. Morda so spremembe preproste, morda boste za njih potrebovali več časa. A kakorkoli že, so pot do vaše sreče, zato si jih vtisnite v spomin. Še zadnji napotki nad angela Mihaela. Zahvalite se nad angelu Mihaelu, nato pa se začnete počasi spuščati iz oblakov, vse dokler se ne boste dotaknili zemeljskih tal. Nazaj proti zemlji s svojimi odgovori. Popolnoma pomirjeni. Dotaknete se tal, se prizemljite in začutite zemljino energijo skozi stopala. Začutite svoje telo od glave pa do nog. Zaveste se prostora, v katerem ste.
Zaveste se časa, v katerem se nahajate. Naredite še en globok vdih in izdih. Naj se vas dotikajo blagoslovi življenjskega poslanstva, kamorkoli greste. Naj se vas dotika nebeška ljubezen. In ko ste pripravljeni, odprite oči. Dobrodošli nazaj.